se jim sta odprla pisatelj Tadej Golob ter pisatelj, pesnik, scenarist in dramatik Feri Lainšček. Pogovor pa je tekel o literaturi in ekranizaciji knjižnih predlog. Ja, zanimivo, predvsem. Zdaj je to že, mislim, da je ni 6 filmov posneti po mojih romanih, tako da sem že zelo uglašen. Seveda je pa res, ne? Literarni jezik in filmski jezik se zelo razlikujeta, to je treba upoštevati. Dolenjski knjižni sejem je odlično zapisan tudi pri kulturnikih, saj vedno privabi nekatera največja domača imena. Ta sejem je simpatičen, mislim, da sem drugič tu, kot gost tudi. In čim več bi bilo takih sejmov, več bi verjetno ljudi brali in tudi kupovali. Ne? Sejem prirejajo Kulturno-umetniško društvo Krka, Knjižnica Mirna Jarca in Novomeška mladinska knjiga. Naši sodelavci, ki so leta 1978 začeli prvi sejem, so izpostavili pomen knjige, pomen znanja in zdi se mi, da so to reči, ki štejo še danes. Mi morda v nekoliko drugačni obliki ohranjamo pravzaprav identične reči. Mi skušamo zajeti v bistvu na knjižnem sejmu produkcijo v enem letu, v zadnjem obdobju. Te knjige želimo predstaviti v bistvu Dolencem, da res preberajo oziroma pregledajo zadnjo ponudbo. Poudarek letošnjega sejma, ki je namenjen vsem generacijam ljubiteljev pisane besede, sta branje in znanje.